Živijo, jaz sem Peter, tole je Kanal o naravo, danes se potepamo pa po kranjskogorskem koncu. Za izhodišče sem zbral Planico oziroma Tamar, odkoder bom šel na eno ogledno turo. Namreč naše planinsko društvo Borovnica skrbi za poti tlele po Tamarju, Slemenovo Špica, gor pod Kotom v Sedlu. In grem danes prijetno s koristnim na Slemenovo Špico, na ogledno turo, gor grem čez Črne vode, dol se bom v krožni vračal, da bom obe poti gor na Slemenovo Špico pogledal, pa za mojo dušo, pa za tale video bom skočil pa še na Mojstrovke po Hanzovi, pa pol po grebenu Mojstrovk do Travnika, pa na Vršič, pa je tako luštno krožno turo naredil. Jalovec ste že videli, jaz ga zdaj gledam prav, res je ga fantastično videti. In jaz upam, da takole ostane, da bo taki nori razgledi in pejte zraven. Tole, če niste prepoznali, je kralj slovenskih gora, Jalovec, tamle je pa že slab Črne vode. Tukaj bi se lahko seveda tudi vodo na tanko prislapil, ampak mislim, da bo višji še ena priložnost, ampak itek imam dosti vode, oziroma danes imam tukaj not, imam lubenični sok, pa imam pa še pol litra plastenko, ki imam pa tudi sveže stisnjen jabolčen sok. Vzorno označena pot nas povabi tukajle noter. Kljub temu, da je bilo v Tamarju samo 11 stopinj, sem se že ogrel. Pojdimo naprej. Izgleda tako kar malo strašljivo, ampak ni. Zdaj pa počasi zapustimo tole grapo, pa se držimo proti Slemenovi Špici. Še pogled nazaj. Tako, kot sem rekel, ni toliko grozen, kakor izgleda. Mogoče je treba kje fino nogo dvigniti, da stopaš nekakšno skalo. To je pa v bistvu to. Hotel sem pa povedati, da tukaj, če pridete v Tamar na družinski izlet, vam res toplo priporočam, da se sprehodite semle do slapu, pa seveda tudi izvir Nadiže ne zgrešiti. To je, seveda ni to ista Nadiža kot v Breginjskem kotu, ampak ta Nadiža je prvi izvir Save dolinke, po nekaj 100 metrih ponikne in pride vam pol spet na Zelencih, kjer se začne uradno Sava dolinka. Seveda pa pol tudi koča, dom v Tamarju, imajo nova igrala, odlično ima za jesti, tudi prijazni so. Tukaj je tak res lušten konc in pozimi in polet in tudi vmes jesen in spomlad. Zdaj pa začel dihati malo. Ja, pa seveda poti so zelo lepo urejene, ker jih ureja PD Borovnica.
Pogled na greben Ponc. Zdaj smo pa že v deželi Macesnov. Danes se ga bomo pa nagledali. Pogled na Jalovec. Tukaj, upam, da bom pa zdaj prav pokazal. Gre pa pot na Kotovo sedlo pa gor. Takole nekje, pa pol takole na sedlo. Pa spet naprej na Jalovec. Ali pa na drugo stran v Loško Koritenco. Kakor vem, je tlele vedno voda. Prihajam prvič danes na sonček. Ena panorama. Prihajam pa drugače na plato pod Slemenovo špico. Tlele sem prišel, jaz se usmerim pa tlele na nemarkirano potko in se pol tamle gor razpnem. No, tukaj je pa zdaj malo bolj toplo. Drugače pa, če boste šli semle na Slemenovo špico iz Planice, kar je tudi super tura, vam priporočam, da se vzpnete gor čez grlo. Tem gor, pol na Slemenovo špico, pa tle dol. Zakaj? Ker tista je na enem mestu je mogoče malo grša, oziroma malo bolj sprana pot. Pa tukaj dol, če greste tle dol, ker sem šel jaz gor skozi Jalovec gledati, ni res super razgledano. Tako se moraš pa skozi okolo obračati, da ga vidiš. Ampak če veliko počivaš, pol kar gre, se ga tudi kar nagledaš. Tako da to. Gremo naprej. Tukaj spod je dolina Male Pišnice. Tole so Rateče, pa spod se tudi Planica vidi. Slemenova špička, pa greben Ponc. Tukaj se pa že Špik vidi. Jaz grem pa tule gor, kjer je vstop v Hanzovo smer. Tole je sicer tale Hanzova, v narekovajih ferata, je na moji spletni strani, pa tudi na hribi.net je označena kot ferata, mislim, da BC težavnosti. Ampak to drugače ni seveda te sodobne, klasične športne ferate, ampak pot je bila drugače narejena med obema vojnama. In v bistvu pač pristopna pot na Mojstrovko, na Malo Mojstrovko, pa tudi Hanzova je tudi na Prisojnik, ker po drugi strani je bila Italija, ne? In se takrat ni dalo gor pristopati in smo naredili svoje poti. Ene pol urce sem prepozen. Tukaj bo pa zdaj sveč čas tudi za gorniške nastavitve. Nič, pa gremo.
Čehe sem uspel vse prehteti, da pa najprej kelema levo, pa že vidite tamle ljudi, pa gor. Pa gremo še malo okoli, da se bo v Pišnico malo lepše videl, pa tale Cipernik, pa Vitranc. Upam, da se vidi tle dva plezalca oziroma dve plezalki. Tisti pa ni v Hanzovi smeri, ampak to je kar alpinistično plezanje. Veliko je takih prečenj, takole čez, pa za ovink. Pa spet še eno prečenje. 3 fante iz reke sem ujel. Tole Damir, Vedran, Zoran. Zoran pa Vedran sta bolj sramežljiva. Pa tudi pravi, da gre kaj proti zadnji mojstrovki. Več zadnje ne gremo domov. Ja. To je to. Boš kaj povedal? To je to. Gremo v hribe. Evo, so prišel se malo pohladiti. Ja. Zdaj mi je pa vroče. Zdaj se nam je pa tudi že pot pridružila. Tudi ne markirana, ker je na tale vrh. Kaj pa zdaj ne vem, kako se imenuje, sem pozabil. Bom pogledal. Tako, tukaj naprej, kakor se spomnim, je pol samo še tako poplezavanje. Romanje proti planici, visoka punca, pa cel greben, tole pol Mangart, pa Jalovce. Tole je velika punca, Mangart pa malo meglic dobiva. Evo nas, vrh Male Mojstrovke. Malo vzdihavno, pa gremo razgled. Bomo dan začeli na Škrlatici. Tole je spodaj Krnica, Špik, zadaj je Kepa, potem tele vršičke niti ne poznam, spodaj je Kranjska gora, tole smo že rekli Pišnica, pa Cipernik, Planica, tukaj tudi Tromaja, pa zadaj je Dobrač, greben Punc, pa je pa naprej Mangart. Prej sem rekel, da je tole Punca, le je velika Mojstrovka. Jalovce zadaj skriva, pol je tamle Bavški Grintavc, pa dolina Zadnja Trenta, zadaj je Krn, Krnsko pogorje, tole je Lepo Špiče, pa pol tudi kaj naprej pri Travniku, pa Planskemu Voglu, Kanjavc, Triglav, spodaj tamle Goličica, potem Planja, zadaj je Razor, spredi Prisojnik, pa je pa že krog narejen. Še pogledal proti Vršiču, pa Poštarskemu domu. Zdaj, glede na to, da je tale kar gneča, pa tale velika Mojstrovka je, kaj se ne, 20 minut naprej, mogoče pa urce. Me je kar naprej krenil, pa bom tam malo pauze naredil. Grem naprej tlele po grebenčku, pa tukaj prečem, not, pa gor.
pogled nazaj, pa na tako zanimivo pobočje, ki je polno potk. Ta del poti, kljub temu, da je nemarkiran, ni noben bav. Zelo lepo sledljiv, pot je pa tudi lahka. Dobrodošli še na Veliki Mojstrovki. Evo, pogled nazaj, na malo. Evo, kaj ne, se je potrudil, pa mostiček naredil. Tukaj se pa še lepše v Planico vidi, pa na Slemenovo špico, pa v Tamar. Pa seveda na Jalovce. Tle bo malo zaslužene pavze. Evo ga, še selfie z vrha. Zdaj pa grem naprej po grebenu. Tukaj nekaj časa sem bil sicer sam, zdaj pa še 5 ljudi. Ampak mislim, da tle naprej bom pa skoraj siguren sam. Bojo pa tukaj pogledi dol proti Tamarju zelo impresivni. Tukaj zdaj nisem nič jedel, sam pil sem, ker mi enostavno ni pasalo. In po mojem bom tamle nekje na zadnji Mojstrovki se spet ustavil, pa še eno pavzico naredil, pa kaj pojedel. Greben je pa drugače kar precej širok in ni problemno s potmi.
Prej na vzponu po Hanzovi sem malo prej globok dihal, da bi še kaj pametnega povedal. Drugače je to zelo zahtevna pot gor. Tudi na mestih kar precej izpostavljena. Večina se jo loti s pasom, se pravi s plezalnim pasom, pa samo varovalnim kompletom. Če ste malo bolj pogledali, jaz sem bil in sem brez, ker pot poznam, pa vem, da mi ni tak izziv, da bi rabo pas. Če boste šli pa prvič, vam ga pa toplo priporočam. Tudi jaz prvič sem ga imel, pa mislim, da tudi drugič. Tako da, to je to. Tale naprej, če se pa ne motim, je travnik. Sem pa pozabil povedati, da sta danes z mano tudi starša in onedva sta šla itek da svojo turo in sta šla na Slemenovo špico, isto tle kaj jaz gor, čez Črne vode, pa pol bosta na Vršič šla, oziroma sta šla in se spustita dol proti jezeru Jasna, kjer jo bom jaz pobral. Tukaj sem pa direkt nad Črnimi vodami in je odbiti tla sigurno na 500 metrov. Res impresivne stene tle. Če ne bi nadaljeval naprej na travnik, bi se tukaj dol spuščal, potem Lišču pa pol kaj levo prečil proti Vršiču. Jaz bom pa kar nadaljeval, sicer ne vem še kako, oziroma kje, ker najdlje, ker sem bil, tlele gor sem bil do te zadnje Mojstrovke, naprej pa ne, ampak jaz mislim, da bo šlo. Došli še na zadnji Mojstrovki. Kaj naprej moram še iti. Panorama še proti Triglavu, Razorju, Prisojniku, Škrlatici, Špiku in pogled nazaj. Kakor sem rekel, še ena pavza, Mangart pa že v oblaku. Še selfie z te zadnje Mojstrovke, jaz grem pa naprej. Kot kaže, kar lepo nadaljujem po grebenu, gor, pa se pa dol spet spuščam tam po grebenu, pa nekje bom dol prišel in pa se spodaj po teh podih vračam nazaj. Pa še pogled v Trento. Kar malo stisne ob pogledu na tele skale. Tole pa pravi užitek za hoditi, tale travca. Tukaj se da sigurno tudi dol spustiti, ampak jaz grem naprej gor. Dobrodošli na travniku. Tle se pa sploh lepo vidi v Trento, Tamar. Tole pa prehojena pot. Da se malo lepš vidi, ker ni sončka. Špik, pol je Velika Martuška punca, pa so tamle Rokavi, pa Škrlatica, tole je Prisojnik, pa Razor.
Čakaj, da vem, če prav kažem jaz. Tole je Triglav, ne. Pa Goličico smo tudi že rekli. Pa Kanjavec. Veliko Špičje. Trendski pelc. Bavški Grintovec. Krn spet mogočen zgledaj, kaj bi bil visok 3 ure. Evo, Jalovec, Sramežljivi Mangart, pa Kotovo sedlo. Malo naprej se pa ful lepo potka videla na Kotovo sedlo. Zadnji je pa, po mojem, čakaj, verjetno, da je Kaninsko pogorje tole. Ali pa je montaž. Tlele bo pa tak kvaliteten oddih. Še ta zadnji selfie z vrha proti Mangartu pa Jalovcu, kaj pa drugega. Čeprav mi tamle nazaj velika Mojstrovka višji izgleda, baje, da sem tlele 12 metrov višji. Se pravi, 2378 metrov, travnik, zdaj pa v bistvu v smeri Bavškega Grintovca. Pa obrnem, pa nazaj proti Vršiču. Malo preveč sem šel dol, ampak mislim, da se še zmeraj lepo videla pot na Kotovo sedlo. Tamle je pa tudi bivak na Kotovem sedlu. Tole vemo, nekaj je. Ja, tudi tle je Rapalska meja potekala, se pravi desno Gorenjska je bila Slovenija oziroma Kraljevina Jugoslavija, levo Kraljevina Italija. Še en pogled v Tamar, pa kjele gor kakšni skalni bloki so tih pod vrhom. Zdaj pa kar tlele dol. Kakšen veličasten pogled v zadnjo Trento. Da vas nama preveč narobe na poti čujete šli. Prej sem bil tamle, pa sem rekel kar po žlebu dol, ampak je veliko boljš, če greste kar po grebenu. Proti tole je vrh travnika, mislim da.
Glede na to, da je do vrha, po mojem, da minuto, dve, mi je še tlele gor skočil. Ko vprašanje, da bom spet se tle potikal. Pa razgled mora biti ful lep gor. Ja. Lep pogled. Lahko malo nižje, ne? Še pogled v zadnjo Trento. Čist hudo je. Tole je zdaj nekje v smeri zavetišča pod Špičkom. Pejtek Jalovec. Gremo še do Mangarta. Tukaj se pa tudi pot vidi po Melišču. Pa skozi naprej gor. Ciljam pa takole nekje, upam, da sem prav pokazal. Prav lepo je tle zahoditi. Tukaj dol glih ne bi šel, no. Pol treba spet gor. Tako da bom nadaljeval kar naravnost. Tole naravnost se pa takole konča. Ja, nič, nazaj treba pa dol. To je bila pa očitno nekdaj markirana. Še sreča ne grem čist dol v dolino, ampak tlele samo prečem čez. Tam skozi sem prišel. Tole gor je pa po mojem, da zadnja Mojstrovka. Kdo bi si mislil, da sem dva srečno teli poti, pa še z vrhnke sta, tako da sta skoraj soseda. Prihajamo pa zdaj počas do markirane poti. In že vidimo kolono planincev. Smo že na sedlu, zdaj pa tlele dol, pa kar zabavno, tam eno v kikli vidim. Pa neka zanimiva moda. Tale del tle je pa zdaj kar precej zoprn. Se mi zdi, da še par let nazaj, da je bilo tle kar v redu, zdaj pa še vsak let je slabše. Tako da je treba biti kar previden. Če bi šel na Vršič, bi šel verjetno tle dol kar po Melišču, tako grem pa tle naprej. Kakšen pogled je. Prav čut se, ko sem prišel, da me tole rušuje, pa ko se bližam Vršiču, se pravi, ko je malo nižje vse skupaj, se prav čuti, kako je vroče. In tamle, ko se bom z Vršiča gor mogel nazaj uspet na tista vratca, tam bo, vem, da bo peklensko. Tako da imam pa še pol litra jabolčnega soka, tako da to je bencin. Praktično se bom sam dotaknil prelaza Vršič, pa bom spet začel z vzponom. Evo, to je to. Tle
pa gremo gor. Še malo, pa bom gor, pa sam še dol. To mi deli. Ja, zdaj grem pa tesno. Še pogled nazaj. Sem mislil, da je tole razpotje malo bližje, da se kar vleče. Samo še eno urco, pa 45. Torej naprej za Slemenovo špico, jaz pa dol. Tukaj je pa kar tak macesno pragost. Samo tale je pa kar makina, ne? Kakšni lepi macesni so tle. Če male klinice za konc. Tlele pa prije zgleda potka tudi iz doline Male Pišnice. Kva je Damjan lepo klopco naštimal, pa s kakšnim razgledom. Čist hudo je. Zdaj, ko pa to vidim, je pa po mojem tole grlo, ne? Ko zgleda kot grlo. Tukaj dol je pa zdaj izgleda bolj kot ne razdejanje. Pogled nazaj gor. Zdaj dol smo šli pa ven iz struge. Krasen pogled v dolino navzgor. Pogled nazaj v grlo. Ja, tale greben, do kale gor, smo se danes potepali.
pika na i. Sem se šel še malo v pišenco usest, da se res malo shladim. Pa bomo probali tle zaključek narediti, če me ne bo preveč začel zebsti. Veliko sem že med turo povedal, tako da nisem pa povedal tlele skozi grlo, ne priporočam glih ture. Prvič sem šel skozi grlo, pa meni je bilo za dol kul, za gor mora biti pa kar mukotrpno. 3 sem srečal, 2 starejša, 1 starejši par in pešu kaj, prav smila ste se imeli. Pa še brez palcev bili. Tako da pogojno dolno, če vam je tak melišče pa to, tak teren, če vam je sprejemljiv, sicer pa raj ne eno. Za gor tam, čez črne vode, brez problema, starša sta šla danes, sicer bom še vprašal, kako je bilo, ampak po mojem, da čisto v redu. Gor tura Hanzova, sem že povedal, greben, super, vračanje nazaj tudi, malo je treba skakati po skalah. Pa tale spust dol, ki je proti Vršiču malo zoprn, pa vzpon gor do Vratc ali do Sedla, ne vem, ko se tam rečemo, tam tudi malo zoprn. Ostalo pa super. Taka kar konkretna tura, ne vem časovno koliko, ampak po mojem, da tam okoli 10-11 ur kaj takega. Travnik je ful dober, tam prav malo mi je žal, da sem se prej na zadnji Mojstrovki ustavil, da se nisem tle zadelal. Saj sem bil ene pol urce gor, ampak na uni travci tam bi kar ležal. Tura absolutno zelo zahtevna, še 1 stopnja več bi rekel, itak tale Hanzova. Povratek nazaj orientacijsko se meni ni zdel ne vem koliko zahteven, tudi kar precej možicev je, pa konec koncev tudi vidiš, kam moraš iti. Je pa sigurno treba biti pazljiv. Drugače pa mir. Kaj na mali Mojstrovki pa na veliki Mojstrovki mogoče še kaj ljudi, na mali sigurno, na veliki mogoče, pa naprej pa bolj kaj ne po nesreči, koga srečaš. Tako da vsega pomalo. Je pa ta Slemenova špica, kljub temu, da je toliko obljudena, da je toliko ljudi, je lepa je, ful je lepo. Po vseh letnih časih, tako da če še niste bili gor, daj pejte res pogledati. Pa če je možno med tednom, pa če v tem malo bolj zgodnji, bo tudi kar luštno. Tako. To je to. Jaz mislim, da sem vse povedal. Dajte polajkati, če vam je bilo všeč, kakšen komentar dajte. Pejte na spletno stran naravo.si pogledati zemljevid z izleti, tale, ko izbiraš izlete, da sem pozabil, ko se reče. V glavnem, pejte prečekirati, veliko novih stvari je, pa malo sporočite, ali mi je všeč ali ne, kaj bi izboljšali, kaj ne. Vpišite se na Facebook stran, pa pejte še na Instagram kaj pogledati. Zdaj sem bo vse povedal. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživite, pejte malo mrzlo vodo, da se jih malo vidimo. Čau!